Lep pozdrav, zdaj so me opremili še malo s tehnologijo, da bo kamera pa zvok približno sinhroniziran. Jaz grem pa na malo drugačno temo. Jaz se bolj pokvarjam z informacijsko varnostjo na področju social science-a in se vprašam, kako varna raba je pa za običajnega uporabnika, ki zelo malo ve o tehnologijah, o katerih poslušamo danes že tretji dan, ki se niti ne zaveda ali pa ga ne zanima. Varnost seveda v primeru, ko postane žrtev neke zlorabe ali pa se ujame v neko mrežo nevarnosti, ki jo v kibernetskem prostoru seveda lahko vržemo na zelo različne načine ali pa skrivati svoje dejavnosti, se pa takrat tudi vpraša, ali je raba kibernetskega prostora varna ali nevarna in seveda kako katere so tiste zadeve, na katerih se moram bati ali pa katerih se moram izogibati in morda nekaj samozaščite uporabnikov. Ne. Zdaj dejansko pač nekaj teh splošnih stvari, ki jaz verjam, da jih ta publika pozna. Jasno, kibernetski prostor je fantastični vir informacij. Zakaj to vedno poudarjam? Zato, ker najbolj varni bomo takrat, ko bomo zapakirali svoje elektronske naprave v sefe, izključili omrežje, pa rekli, evo, zdaj so naši sistemi varni. Sploh ne vem, zakaj 15 let hodimo na te konference, če smo ta prvi dan vedeli rešitev. Ja, pač v tem smislu, ampak težko se temu odrečemo malo zaradi dela, malo zaradi izmenjevanja idej, predvsem pa zaradi zabave. Ali pa pač vrstni red je seveda stvar posameznega poslušalca. Ne? In ker je danes to dostopno vsakomur, dejansko lahko komuniciramo čez cel svet. Jaz nimam vedno Kitajske v mislih, ne? Še vedno pri Kitajcih mislim, da ni novica, kadar je prvi Kitajec v vesolju, ampak takrat bo ta zadnji Kitajec šel v vesolje. Ne? Ampak kjerkoli, kadarkoli lahko dostopamo in seveda poslovni svet, ki ga potrebujemo vsi, ne nazadnje, da lahko potem normalno živimo, je popolnoma odvisno od kibernetskega prostora. Včasih smo rekli, ja, če uporabljaš tehnologijo, imaš prednost in tako naprej. Danes pa rečemo, odvisni smo od tega, torej tista moja varianta, dajmo zapakirati v mreže, izključiti, ker vse, če bomo dali strežnike v sefe, smo tako ali tako pretrgali komunikacijske kanale, nekako ne bo šlo. Ali dejansko 90% kibernetskega prostora, to se pravi vlad, se jaz ne bojim tako zlo, ker nekateri drugi seveda delajo določene države na svojem načinu, na svoj način in iščejo določene stvari, ampak za večino uporabnikov je pa le kibernetski prostor, ki v zasebni lasti izmenjuje podatke, ki so širše nezanimivi, to se pravi za neke obveščevalne agencije in ostale stvari.